كنت خاطر نتيتي ماري كنت شوية نفسك بالخمر دون كاكو خوضو يا جنس نوزة بريتي وشي فعلا لكتين وطارة سكوة سعي سكوة سكوة إنسانة سميحني ماشتم مفتيتي خاصة مزرونا على طول بلودة وألينكا دوالا بلودة إزميتشنا كنت أشيط من وطرت كراتكي يوكالا لحكو نيتش يراتي نستطيع لطرت براتي Pozdrav v oddaji Kulturni fokus, Mara Anjoli Vujić, Alenka Trebušak in Mateja Podlesnik. Nocoj se torej vračamo s pogledi, ki se v cukrarni širijo v različne smeri, v preteklost, predvsem nazaj v desetletja ustvarjanja, uveljavljanja. Na valu 202, aka Naomi Wedding Bouquet in Band of Horses Warning Signs. Skupini Delight, Ace of Base in ameriško glasbenico Sheryl Crow. Nadaljevali pa bomo z ženskimi zasedbami. Najprej bomo zavrteli predstavnice R&B zvrsti Unbok, TLC in Destiny's Child. Zatim pa še izvajalke hip-hopa Salt and Pepper. Bi bilo. Če zdaj le, kjer avtorce, mi nismo odkrivali novuma, absolutno, sploh v tem kontekstu bi morala drugače stavo koncipirati, absolutno, in jo fokusirati na, ena, zdaj le, na 21. stoletje, na zadnjih desetih. Kot je radio sraka, ki nam zmer na všesa kraka. Dolini tihi je basica mala, večernem mraku vse že mirno spava. Eno oko vse odprto je, na njem slonilo žalostno rkle. Leandrovske dni igra brez meja. Lepa čista duša je takrat bila. Hodil poci težko. Še zdaj težko govorim o tem, ne? Še zdaj težko govorim, kaj se je s Tatjano zgodilo in koliko me je to zapečatilo, tako da it's a struggle, ampak se mi zdi prav, da končno spregovorim, ne? Ker tudi zdaj v muziki se bo to razbralo.
Ja, Ni panike, tvoja nova skladba, zelo drugačna od prejšnjih, če se sprehodiva od ideje pa do potem same realizacije tega komada. Definitivno, ja. No, Ni panike je v bistvu ta prvi singel, ki je iz tega mojega prvenca, no. Iz tega novega albuma, ki sem ga napisala. In zdaj ga snemam. In o prometu. Na Štajerski avtocesti je promet oviran med izvozom in uvozom Slovenske Konjice proti Ljubljani. Na Primorski avtocesti bo jutri od 7. zjutraj do nedelje do 16. promet med Uncem in Logatcem urejen po enem voznem pasu. Na mejnih prehodih Jelšane in Dobovec na izstop čakajo 1 uro, na Obrežju pol ure. V Gruškovju je pri vstopu povečan tovorni promet. Pokrovitelj prometnega kluba je Petrol, energija za življenje. Iščete najboljše za svoj avto. Rešitev je na poti. Poletne pneumatike na Petrol. Drugačno geografsko pot kot večina avstralsko-britanskih glasbenikov, ki se od tam spodaj preselijo na otok. Fant je namreč rojen v Londonu, pa ga je mama kmalo odpeljala v Melbourne, kasneje pa si je mladi Thomas izbojeval leto dni, da si v britanski prestolnici najde pravo službo, po maminih besedah. V svoje rojstno mesto se je vrnil ob nepravem času, tik pred korono, kar pa ga ni ustrašilo, se je začel. Pokvarijo netje mehurja. Urifar Forte hitro prispeva k zdravju sečil. Urifar Forte je na voljo v lekarnah, sanolaborjih in drogerijah tuš po Sloveniji. Ko poskusiš, veš, da je pameten nakup lahko tudi zabaven. V Eurospin prihajajo minioni. Od 19. marca pri nakupu nad 25 evrov prejmete miniona brezplačno. To soboto Tim Korenje. Eurospin, pametni nakup. Vam leni na prvi spobladanski žur to soboto ob 19. pri Turizmu Švirt, Jevše pri Otočcu. Dobar večer, spoštovane poslušalke, cenjeni poslušalci, slišali ste, s harmoniko smo začeli ta večer v skladbi Naj harmonika igra, ste izvedeli pravzaprav vse. Ljubitelji narodno-zabavne glasbe, ljubitelji harmonike, ljubitelji inštrumentalnih viš, pa tudi tistih, ki imate radi kakšno besedo, v kiticah ob pesmi ste prepoznali zven harmonike našega nocojšnjega gosta. V studiju Radio Ognjišče prav lepo pozdravljam Edija Semejo, ki pravi... Nakup na obroke v trgovinah Harvey Norman. 4K HDR Android televizor Philips z diagonalo zaslona 126 cm in Ambilightom kratko.
300 evrov ceneje, sedaj samo 25 evrov na mesec. Še 3 kredit, 24 mesecev, brez obresti, brez pologa in brez kritih troškov. Samo še do 30. marca v trgovinah in na harvinorman.si. Ta glasbeni živ žal danes bova v nadaljevanju tudi še kakšno rekla. Vem, da je imel Alpski kvintet, morda še ima, po Evropi tudi klube oboževalcev, ki so prihajali potem tudi na kakšne veselice, pa na koncerte ob obletnicah sploh, tudi v Slovenijo, pa na Alpske večere. Ta klub oboževalcev, torej tisti, ki so kar združeni in so skupaj organizirano, sedejo na avtobus, jih povezuje prav glasba Alpskega kvinteta. Seveda, to se redno dogaja. Imamo fene iz Švice, ne? Prijatelji od Slovenije, piše gorne projne. Od danes do nedelje na peščeni ploščadi pred Supernovo Novo mesto poteka 26. Gregorjev sejem kmetijske opreme, vrtičkarstva, vinogradništva in sadjarstva. Na njem se bo do nedelje predstavilo več kot 150 razstavljavcev. Kmetijska zadruga Trebnje Krka pa bo program obogatila z dodatnimi prireditvami. Na tretjem največjem slovenskem kmetijskem sejmu pričakujejo vsaj 15.000 obiskovalcev. Sejem poteka pod geslom Skupaj za samooskrbo. Vodja sejma Anton Prus. Skupaj za samooskrbo. Good boy.